prosta, nestrukturirana in nevodena igra je zelo pomembna za razvoj otroka. Ko se otrok igra, ga pogosto povsem posrka v ta drug svet. Kaj lahko takrat opazimo? Prvič, otrok je kreativen, uporablja svojo domišljijo, ki je zelo pomembna življenjska veščina, tudi za kasneje v življenju. Potem v igri rešuje probleme. Se sprošča, odlaga stres in tako naprej. Ampak dogaja se pa še nekaj pomembnega. Ko se otrok igra, pravzaprav predeluje stvari, ki se mu dogajajo v življenju. Pogosto otrok projicira te stvari na igrače, torej te dogodke v njegovem življenju projicira na igrače, s katerimi se igra, pač na igro. Naprimer, da se je nekaj zgodilo v vrtcu ali v šoli, zaradi česar se počuti otrok neprijetno ali zmedeno, in na to se to igra, ne, to uprizori v svoji igri. Se pravi, to stvar ali situacijo projicira na samo igro. Torej, kar se tukaj dogaja, je, otrok konkretizira stvari, ki se mu dogajajo v življenju in jih morda ne razume najbolje. Naj ne ve točno, kaj bi z njimi počel ali pa kako bi neko stvar rešil. Vemo, da otrok še nima polno razvitega prefrontalnega korteksa, da bi o samih stvarih premislil, kot to počnemo odrasli, in bi recimo na situacijo pogledal iz različnih zornih kotov in razmišljal o možnih rešitvah. Nima še te zmožnosti, ampak se to šele razvija. Otrok torej predeluje preko igre. In tako se recimo igračke med seboj kregajo ali nekoga, na primer, v igri ne upoštevajo in podobno. Pač odvisno, kakšna je ta situacija v otrokovem življenju. Otrok bo na različne načine skozi igro preizkušal različne odzive in iskal možne rešitve. Takšna igra je lahko videti sprva precej kaotična. Otrok pogosto v takšni igri pretirava. A če mu damo čas in mir in opazujemo, bomo videli, da bo sčasoma, morda že skozi eno igro ali pa skozi več serij podobne igre, začel prihajati do nekih rešitev. Torej, našel bo neko rešitev za situacijo ali nek odgovor, v tej svoji zgodbi oziroma igri. In pogosto bo otrok tudi preigraval neko situacijo znova in znova, dokler ne bo našel neke rešitve ali razumevanja te situacije. In to je res zelo pomembna stvar, ki jo moramo ceniti. Otrok namreč predeluje toliko pomembnih notranjih doživljanj skozi igro. In če to igro prekinjamo, naprimer, lahko da nam ni všeč, da se igračke tepejo in potem posegamo v to igro in jo skušamo ustaviti. Ali pa recimo, če otrok nima dovolj časa za takšno prosto igro, kjer bi lahko vse stvari, ki se mu čez dan dogajajo, predeloval, s tem v bistvu prekinjamo ta notranji proces. Zato ne prekinjajmo takšne igre in omogočimo otroku, da ima dovolj časa za prosto, nestrukturirano igro. Če se želimo otroku pridružiti v igri, kar je lahko včasih povsem v redu, pustimo otroku, da on vodi igro. In smo bolj v vlogi opazovalca in se ne vmešavamo preveč s svojimi idejami ali celo obsojanjem. Spodbujajmo torej samostojno, nestrukturirano in nevodeno igro, v kateri se otrok povsem izgubi v svoji domišljiji. In dovolimo, da ohranja in krepi svojo domišljijo, ter da na tak način predeluje vsakodnevne stvari in razvija svoj notranji svet in stik s seboj. To je izjemno pomemben del otrokovega duševnega zdravja in razvoja socialnih veščin.